V novomeškem farmacevtu so gostili 150 strokovnjakov iz medicinske stroke iz Nemčije, Portugalske, Hrvaške in iz Makedonije, ki so jih pobliže seznanili s proizvodnjo v novem obratu Notol 2. In to je izjemna priložnost za osebe, ki ne prihajajo iz farmacije, ki so iz klinične prakse, da proizvodno vidijo od blizu. Drugo pa je seveda seznanitev z našimi izdelki. Predstavili smo jim v kratkem predavanju naš asortiman za področje bolezni centralnega živčnega sistema. Krka je s proizvodnjo oziroma prodajno marketinško dejavnostjo močno navzoča v vseh štirih državah, odkoder prihajajo udeleženci. Dejansko oni se šele s Krko in podjetjem TAD, ki posluje v Nemčiji, šele spoznavajo. Seveda, Krka ni morda najpomembnejši proizvajalec na nemškem trgu, so pa seveda presenečeni tem, da je Krka proizvajalec številka 5 na evropskem trgu. Danes so dali poudarek razvoju in raziskavam. Razvoj generičnega zdravila je premalo poznan, bom rekla, zato smo o tem govorili, je pa to zelo, zelo zahteven, tako finančno, kot bom rekla strokovno, znanstveno zahteven projekt. S Krkinimi zdravili se sicer vsak dan zdravi več kot 45 milijonov pacijentov.